Spet so v Izoli, spet pada dež in spet imava kijo. In spet greva plavat, ne se ne. Ne. Tale kija res nekaj poseben, ha? Danes bova predstavila, zakaj. Kako to misliš, zakaj? Se, to je kija Stinger, ni treba povedati, zakaj je posebna. Jaz sem ta kija ima šest valnik, 4x4, pa 365 kojnev. Ja, res je posebno. Pa sigurno lahko opaste, da človek, ki je to oblikoval, je velik časa prej delal pri BMW-ju in kar nekaj linij recimo, da izhaja iz tem. Je pa ta avto na pogled men izredno všeč. In Kia s tem modelom v bistvu vstopa v premijski svet razreda GT. Moram pa priznati, da tukaj zadnji me pa malo močneje spominja na kakšnega Maseratija, ampak definitivno zgleda super. Za tista pika ne bi lahko tukaj tale spoljer šel malo gor. Ima pa kar velik prtlažnik. Da se tale Stinger GT razlikuje od ostalih, ki so dodali tukaj kar ene par dodatkov, tukaj gor pa na vratih, ampak ni vse samo v šminki. Pa glede na to, da je noter šest valnik, so poskrbeli za zavorni sistem podjetja Brembo. Če sva prej rekla, da tale Kia na zunaj izgleda prav premijska, tukaj noter ni prav nič drugač. So v bistvu res kvalitetni materiali, en kup take zanimive tehnologije, lepo oblikovani zračniki. Velik ekran pa velik tipk. Skoraj bi rekel, da ni Kia. Ena stvar, ki jo moram pa jaz sigurno izpostaviti, je pa parkirna kamera oziroma celoten sistem. Sistem 360 kamer, ki res omogoča brezskrbno parkiranje naprej, nazaj, bočno, kakorkoli, v vsakem primeru je zadeva res super. Notranjost res po pričakovanjih za ta razred, čudovita oblika prestavne ročice, pa tudi tile prestavni uhli pri volanu, tu pride prav. Tale 8-stopenski samodejni menjalnik je res, kot potrček bi rekel, Andraž. Po 10 minutah vožnje se Primožu že konkretno nasmiha, zato ker tale avto je res raketa. Tale stopavka za plen tu je toliko odzivno, da je pač neverjetno res. Ja, to sem tudi jaz opazil pri vožnji. V bistvu že sam lahek dotik res naredi razliko, no, in kar je sploh pri takih avtih zelo, zelo pomembno, da pripomore k sami izkušnji pri vožnji. Moram pa še povedati, da je tole prva Kia z elektronskim nadzorom blaženja, kar pomeni, da v bistvu glede na izbiro voznega profila prilagaja tudi trdoto samega podvozja. Lahko rečeva, da se pozna v komfort je avto sigurno bolj udoben, v sport pa pride malo trši, tako kot tudi volan. Zdaj, nazadnje sva launch control sprobala v Focusu RS, če se namotam, pa moj tudi prvič. Zdaj pa mislim, da je čas, da to probava v Kia, če kam gre. Ja, se prav tukaj v bistvu stisneš live, pa has in pa čakaj, že ti napiše, da je launch control ready. Tri, štir, zdaj. Če bi mogel pri temu avtu izpostaviti samo eno stvar, ki me je najbolj prepričala, bi sigurno izbral samo kvaliteto izdelave in pa kompaktnost avta. Tokrat mi je žal, da ne morem zbrati več stvari, a ne? Ampak bi pa povdaril, da odzivnost volana je res fantastična, izjemna. Kamor zaviješ, gre direkt tja, ni nekega obotavljena. To je to. Če še niste subscribali, se hiter naročite na naš YouTube kanal, mi pa se vidimo v naslednjem vlogu. Zdaj pa mislim, da za konec je samo še čas, da Primož enkrat pohodi gas.